Čas je, da vsak poskrbi zase. Kako? Z znanjem. Obvladate jezike, računalnik, komunikacijo, bi radi delali v tujini, iščete zaposlitev doma, vas zanima e-poslovanje. Za vse potrebujete znanje, aktivirajte se. S temi in drugimi vprašanji so v Novomeškem razvojno-izobraževalnem centru nagovarjali ljudi k udeležbi na festivalu ZATE. Znanje aktivirate, ki so ga gostili od 5. do 9. marca. Prvotno so festival poimenovali Odprimo vrata znanju. Vedno smo v bistvu želeli ta vidik izpostaviti znanja. Izbrali smo pa ZATE zaradi tega, ker v bistvu je namenjeno posameznikom, se pravi vsem, ki želijo spoznati vsebine glede izobraževanja in iskanja zaposlitve, tako mladini kot odraslim, se pravi dijakom, učencem, študentom, brezposelnim, vsem zaposlenim in starejšim. V tednu regijskega festivala so se predstavile organizacije, ki se na nacionalni in regionalni ravni ukvarjajo z izobraževanjem in zaposlovanjem. Smo si zamislili tako, da bi ta večji dogodek potekal cel teden, da bi pritegnil zelo različne ciljne skupine, še posebno tiste, ki potrebujejo najbolj pomoč in da bi se ta dogodek tudi odvijal vsako leto. Mi smo k sodelovanju na festival povabili vse inštitucije, s katerimi smo sodelovali v preteklih letih pri najrazličnejših projektih. Odzvalo se jih je skoraj 40, z njimi smo zastavili ta prvi regijski festival. Za obiskovalce so v Ricu pripravili vrsto brezplačnih predavanj, ustvarjalnih delavnic in stojnice znanja. Manjše skupine in posameznike so povabili v svetovalne kotičke, kjer so jim strokovnjaki pomagali pri odgovorih na njihova vprašanja. Zdaj vsebine smo nekako tematsko naravnali na pridobivanje izkušenj in znanj, ki so potrebne za iskanje zaposlitve, potem na razvijanje podjetništva, na znanja za vsak dan, potem vsebine so tudi o načrtovanju kariere in pa narava nas bogati. Festival je potekal pod okriljem projekta Center vseživljenjskega učenja Dolenjske, ki ga sofinancirata Ministrstvo za izobraževanje, znanost, kulturo in šport in Evropski socialni sklad. V bistvu pa festival financiramo sami izvajalci s svojimi prispevki, pokrovitelj pa je župan mestne občine Novo mesto, gospod Alojzij Muhič. Na prvem in hkrati največjem regijskem izobraževalnem festivalu so v 5 dneh izvedli prek 100 brezplačnih predavanj, delavnic, svetovalnih kotičkov in predstavitev. Izvajalcev je bilo več kot 120. Zavod zadnja leta organiziral zaposlitveni sejem, ki imel čedalje več teh kariernih nastavkov. Vendar so razmere na trgu dela v zadnjih letih take, da je ponudbe zelo malo in smo letos razmišljali, če ima sploh smisel organizirati sejem, ko ni ponudbe dela. Zato smo z veseljem sprejeli ponudbo Rica, da se priključimo njihovemu sejmu. Kjer so predstavili več vsebin. Na sejmu zavod predstavlja specializirano službo, centralne službe, ki je namenjena zaposlovanju in integraciji tujcev. Nadalje predstavljamo možnosti, ki so danes še na področju zaposlovanja v naši regiji. Predstavljamo možnosti samozaposlovanja, različne izobraževalne programe in načrt, kako se lotiti vodenja lastne kariere. Z delavnicami in predavanji sta na festivalu sodelovali tudi Višja strokovna šola Novo mesto in Zveza svobodnih sindikatov Dolenjske in Bele krajine. Zelo veliko potrebo vidimo v tem, da se je potrebno pravzaprav vse skozi dodatno izobraževati in usposabljati. V znanju je moč. Naš namen je pa tudi se predstaviti, kaj pravzaprav smo sindikati in da si želimo, da tisti, ki se zaposlujejo, preden se zaposlijo, pred podpisom pogodbe o zaposlitvi najdejo pot do nas, da jim mi povemo, na kaj morajo biti pozorni, kaj je pomembno vedeti, preden podpišejo pogodbo o zaposlitvi. Naša višja strokovna šola se je odločila zato, ker je naše poslanstvo izobraževanje in vrednota, ki jo propagiramo, je znanje, ki je v teh časih še zelo pomembno. In seveda tudi razmišljamo v tej smeri, da je investicija v znanje, v svoje znanje tista, ki ti je noben ne more
prevzeti, ki je, in to je naložba za neko dolgoročno prihodnost. In moramo se zavedati, da je zdaj vsak posameznik res sam odgovoren za to, ali bo investiral v svoje znanje in, ali ne, kako ga bo tržil naprej, pa seveda tudi. Nekaj od teh znanj so podali na festivalu. Naš konkreten prispevek je v obliki delavnic iz področja podjetništva, komunikacije, financ in pa e-poslovanja. V Ricu so prepričani, da so dogodki, kakršen je festival Zate, pomembni in potrebni, saj je vstop nanje prost, s čimer je znanje dostopno vsakomur. Tako naj bi festivali Zate še sledili. Letošnjega pa je obiskalo 1665 znanja željnih. Med obiskovalci festivala je bilo 75% nezaposlenih, 10% zaposlenih, ostalo pa so bili predvsem upokojenci. Prednjačile so seveda ženske, čeprav je bilo izjemno veliko v različnih delavnicah, zlasti tam, kjer smo predstavljali zaposlitvene priložnosti tudi moških obiskovalcev. Struktura po izobrazbi pa je bila tam srednja strokovna izobrazba in nekaj tudi ljudi, ki so imeli nižjo stopnjo izobrazbe.